Slovenski ljudski stranki smo dejali pred volitvami, da smo pripravljeni prevzeti odgovornost pri vodenju države. To danes tudi počnemo. Zavedamo se, da ne bo enostavno, a v to koalicijo stopamo pogumno, odločno, brez strahu, a s polno mero odgovornosti za izzive, ki so pred nami. Sam sem pred volitvami in tudi po volitvah večkrat dejal, da nobena koalicija, kakršnakoli že bo, ne bo dovolj. In še vedno sem prepričan, da bomo potrebovali sodelovanje. Ne samo teh petih koalicijskih strank, ampak tudi sodelovanje opozicije. Jaz upam in želim si, da signali, ki prihajajo v zadnjih dveh, treh dnevih, niso napoved rušenja te koalicije, že preden je praktično nastala, ampak je to, so to neke izjave, ki ne dokazujejo tega. Pričakujem in želim si, da bomo tudi na relaciji koalicija-opozicija imeli dobro komunikacijo. Če želimo to državo pripeljati iz krize, v kateri se je ta država znašla, bo to sodelovanje seveda zelo, zelo pomembno. Jaz verjamem, da bo konstruktivnost, ki je bila napovedovana iz vseh strani, od vseh političnih strank, veljala tudi sedaj. Ne samo pri besedah, ampak tudi pri dejanjih. Tako kot je to Slovenska ljudska stranka počela v prejšnjem mandatu. Hvala lepa.